Lepo pozdravljeni, dragi gledalci, tukaj le smo, no, sem jaz pri moji dragi prijateljici Evi Breznikar, ki vodi svoj butik Evil Eve. A sem prav povedal? Luka, ja, pravilno. Se veš, mene je vedno tako strah, da sem kaj zagovoril pa tako. To je en majhen kotiček, skrit sicer popolnoma v centru Ljubljane, ampak odmaknen eno ulico od Ljubljanice in je dejansko za tiste, ki radi raziskujejo mesto in te male mestne uličice. In ravno ko sem pri tem, naj ti kar za štart povem, da je to, mislim, da najkrajša ulica v Ljubljani. Najkrajša ulica v Ljubljani. Ampak zdaleč ne najmanj pomembna. Res je pa tukaj en kup zanimivih ateljejev, med drugim je tudi moj butik, pa zanimiv CD shop, tako da nekateri tudi pravijo, da je to najbolj rockerska ulica v Ljubljani. Rockerska ulica, ne, in ko sva lih pri rockerjih, ne, sej, ti bi se nedvomno kvalificirala lahko kot rockerica, ne, se identificiraš kot prava. Jaz se kar kvalificiram kot rockerica, je pa res, da nisem pa izključno samo rockerica, meni so blizu zelo različni stili in pri oblačenju in pri glasbi. In temu tudi sledim pri svojem ustvarjanju. En tak primer, lani me je zelo presenetilo, da sem izjemno veliko izdelovala po naročilu za poroke. Na prvi pogled in na prvo žogo si noben ne bi mislil, da lahko nekdo, ko izdeluje usnjene stvari, dela za neke poročne dogodke. Ampak zgodilo se je lani prav to in je presenetilo še celo mene. A je bila to tako klasična poroka ali je bila zdaj mogoče bolj rockerska? Ne, bile so kar klasične poroke. Klasična, tako belo? Belo in čista eleganca. Zato tudi pravim, jaz sem odprta za zelo različne stile, samo da je res stil, po domače povedano, doteran. Potem je lahko kjerkoli stil zanimiv in lep. Se mi pa zdi, da ravno v umetnosti ali pa v modi ali pa pri kreativi ljudje dostikrat zamenjujemo, kaj je to stil, pa kaj je to, kar daš en izdelek na sebe, pa rečeš, ja, jaz sem pa danes casual. Ne, nisi casual, ti si samo navaden. Ker tudi casual je stil in ga moraš obvladati. Ampak to so pa stvari, ki se jih pa potem človek na nekem področju sproti uči in moram priznati, da tudi jaz sem se v 10 letih ogromno naučila, ker me je pač področje res zanimalo, k meni so prihajali zelo različni ljudje in vedno sem si želela vse to, kar izdelujem, prilagoditi individualno na osebo, da so stvari personalizirane, da potem res tisto, kar imaš, da imaš malo pa kvalitetno, pa da res veseljem nosiš. Ja, sej, to sem jaz že opazil, ne, ker jaz sem tudi pri tebi enkrat nekaj naročil, ne, ker sva prijatelji se moramo podpirati. Sej vam tukaj, evo imam tle, bom pokazal, jaz sem pa naročil pri Evi svojo denarnico. Drobižnico. Drobižnico v bistvu, ampak veš, da imamo vse noter. Kartice, denar, račune, vse, kar potrebujem, ker si mi naredila toliko žepkov, kolikor sem si želel. To je pa tudi na nek način moje vodilo. Jaz sem se odločila, da izdelujem iz boljših materialov in seveda zaradi tega potem to tudi ima daljšo življenjsko dobo in želim, da je stvar res uporabna. Vse, kar recimo zdaj tukaj vidimo, ja, butik je majhen in če na hitro pogledaš, zgleda vsega veliko, vsega preveč, vse pisano, ampak moje vodilo je, da najprej je uporabna vrednost, kako bo pa neka stvar vizualno izgledala na koncu, s tem se pa vedno lahko igramo, vedno. Ampak če te nekaj žuli, recimo, da te žuli pas, pa je lahko še tako lep, ne boš ga nosil. In tukaj noter je ta moja, kako bi rekla, rdeča nit ustvarjanja. Najprej uporaba, potem pa prilagodim na to, kaj človek nosi, v čem se dobro počuti, kaj si želi. Natanko to, ne, ker jaz mislim, da kos oblačil, ne, ali pa tudi, kako bi zdaj rekli, dodatki. Ne, ti narediš veliko dodatkov, pasovi, zapestnice, torbice, denarnice, ne, morajo dobro izgledati, ne, ampak morajo biti pa tudi funkcionalni, ne, uporabni. In ti stranke v bistvu naročaš najprej na posvet, na pogovor, tako, ne, si že malo psihiatrinja tudi na nek način, ali kako bi lahko rekli. Ne, to je tako, da prideš k zdravniku ali pa neki naročiti se moram in pol me sprašuješ. Ti si mene spraševala, kako živim. Ti si me spraševala, kako živim in pol sem prišla do tega, kakšno denarnico jaz potrebujem. Kako je to s strankami? Ja, jaz sem zelo ponosna in vesela, da je moja trgovinica, ki ni tipična. To med drugim tudi pomeni, da takrat, ko vidim, da nekdo nečesa ne rabi ali pa, da mu ni čist jasno, kaj rabi, ne, želi recimo majhno denarnico, ampak on ima 15 kartic. Takrat sem jaz tisti svetovalec, ki postavi mejo in rečem ne.
In na začetku so bili ljudje malo presenečeni, ker so pač navajeni iz običajnih trgovin nekega prilizovanja strankam samo zato, da se nekaj proda. Pri meni je pa koncept popolnoma drugačen. In zdaj sem tukaj, evo, ravno zdaj, ko snemava, dejansko praznujem 5 let. 5 let že praznuješ? Tako, in če ne bi bilo zdaj te situacije s korono, bi verjetno danes tukaj bila na zabavi, s kozarci v rokah, ampak se da tudi to prestaviti, nisem popolnoma nič vezana na datum. Ampak ja, v 5 letih so se pa ljudje že navadili, da si dovolijo tudi svetovati. Tako kot si rekel, če greš k zdravniku, da te glava boli, boš verjetno poslušal njegov nasvet, kar nekaj ve. In jaz sem si uspela v teh 5 letih, kar je tukaj butik, res narediti klientelo, ki ve, zakaj sem pride. Ne pride samo kupiti nekaj drugačnega in lepega, ampak pridejo tudi po nasvet. Recimo za kakšne take posebne priložnosti, recimo kot so prej govorila poroke, ali pa recimo velika praznovanja, okroglih obletnic, rojstnih dnevov in to, pridejo tudi ljudje z obleko, pridejo s čevlji. In ja, to je način, kako dobiš dober kos, ki ga boš lahko pol nosil celo življenje. Ne, da ga imaš enkrat, pol pa obleži v omari. Jaz tudi recimo zelo rada delam stvari dvostransko, oziroma 2 v 1, 3 v 1, 4 v 1. Vse se nekaj snema, pa nazaj priklaplja. Zato, da res tisti kos, ko ga imaš, porabiš na čim več možnih načinov. Recimo, moj zdaj zadnji produkt je bil komplet 2 zapestnic, ki se nosita na 10 možnih načinov in si samo spenjaš. Ena zapestnica, druga, tretja, četrta, si spneš v ogrlico, jo obrneš, imaš ogrlico druge barve. In pri vseh izdelkih je meni to izziv. Narediti in ponuditi nekaj, kar je drugače, kar je več, pa da je narejeno iz kvalitetnega materiala. In zato je trgovinica tudi butična, ker jaz razumem, da to ni za vsakega. So tudi ljudje, ki grejo rajši v trgovino, kjer prodajo stvari za evro 2, si kupi, ne vem, naenkrat 15 parov uhanov in to nosi. Ampak ja, je treba spoštovati, da smo različni. In se mi zdi, da zdaj po 5 letih tudi ljudje, ki prihajajo sem, to zelo dobro razumejo. Ja, jaz mislim, da se definitivno pozna, ne. Moja denarnica izgleda kot nova. Koliko časa nazaj sem jo naročil? Mislim, da bo skoraj 3 leta. 3 leta bo, ja. Ne? Jaz sem tudi prepričan, da je že 3 leta in res služi odlično, ne. In tudi te zapestnice in ogrlice, ki si rekla, ne, na nek način se meni tudi to zdi zelo ekološko razmišljanje, ne, na nek način kupujmo manj, ne, ampak če kupimo manj, ne bo pa to kvalitetno, če se da pa to še spremeniti na različne načine, da izgledajo kot drugi kosi nakita, ne, je pa samo velik plus za vse strani. Res je in jaz poskušam zelo slediti tej filozofiji, recimo tudi ko izdelujem pasove za kitare, pa pride kakšen starš pa reče, naš je pa star 13 let, ja, pa bi bilo fajn, da ima kvaliteten pas za kitaro, zato ker kitare so lahko tudi zelo težke. Ko igraš kitaro, si ti v neki prisilni drži in je seveda zelo pomembno že samo za zdravje, ali imaš ti neko navadno tenko vrvico, neko gurtno, ali imaš ti kos, ki bo kitaro naredil lažje. To je čist fizika, kako se razporedi teža. Če narediš recimo pas 1 centimeter širši, se teža na hrbtenico že drugače razporedi. In je to seveda en zelo pomemben aspekt. In ko reče starš, ja, ampak jaz pa ne vem, kaj pa če bo naš nehal igrati kitaro, pa ne bi toliko denarja dal za en tak pas. Pa vedno rečem, poslušajte, pri pasovih za kitare je pa tako. Če otrok neha igrati kitaro, mi prineseš pas in jaz iz tega pasa naredim pas za hlače. In imaš večen kos, tudi če nehaš igrati kitaro. In na ta način poskušam jaz z vsemi mojimi izdelki. Recimo, tudi ko izdelujem pasje ovratnice, tu sem jaz mogoče malo stroga, ker hočem vedno videti psa. More stranka, ne, model more priti, tako rekoč, ne. Da ga vidim, da ga počuhlam, pa tudi da povohati skozi usnja, iz katerega bomo delali ovratnico. Bo mora biti všeč material. Ja, se mi zdi tudi to pomembno. Skratka, psi pač živijo manj kot pa ljudje in dostikrat se potem pač zgodi, ne, ljubljenček umre, seveda lastniku je hudo in vedno rečem, prinesi mi to pasjo ovratnico, ti bom naredila ven nekaj za spomin. In vsakemu naredim nekaj drugačnega.
Ali naredim ven za ženske zapestnico, za moške lahko naredim čudovit obesek, zaključek, ki ga ima dejansko potem skozi pri sebi, in je to tudi en tak večen spomin, ker vsi vemo, da nam je vedno hudo, ko umre hrček, mucka, kužek, na drugi strani so pa to naši srčni spremljevalci, ki nam tudi lepšajo življenje, in se mi zdi to, da potem tudi na en tak lep način počastiš ta skupni čas, ki si ga preživel skupaj. Zelo lepo, to je res. Moram priti po kakšno pasijo v vratnico za moje pasje ljubljence, kaj ne. Ampak kako je bilo to začeti? Ti si se prej ukvarjala z glasbo, z novinarstvom, z marsičim drugim, in kdaj si rekla, dovolj, zdaj bom pa jaz začela ustvarjati svojimi rokami, to imam v sebi, čutim nek ta žar, ki ga moram izživeti, in si ga zelo uspešno še zmeraj življaš, moram reči, ne? Ja, hvala, ampak sploh ni bilo tako. Ne? Ne, jaz sem študirala novinarstvo in študirala sem na Inštitutu za šport, sem trener plavanja po izobrazbi, oba poklica sem tudi opravljala in sem jih zelo rada opravljala. Je pa včasih življenjska situacija taka, da nekega poklica več ne moreš opravljati. Sočasno sem se pa ves čas tudi udejstvovala v glasbi, kultura mi je bila vedno blizu, in potem na odru je bilo tako, ko je ženska na odru, ni pomembno, v kateri glasbeni zvrsti, ti vedno potrebuješ nek nov styling, neka nova oblačila, neke nove modne dodatke. Poleg tega seveda tisti, ki bo rekel, da ni rad najboljša različica sebe, laže. Noben ni rad grd, vsak je rad malo zrihtan, malo lep na svoj način, a ne. In zdaj, če ti to najdeš, kaj ti ustreza, v čem se dobro počutiš, je to super. Ampak jaz v glasbi, ko sem bila na tržišču, po trgovinah, sploh pa ne v Sloveniji, nisem našla takih modnih dodatkov, ki sem jih želela. Na drugi strani, če sem jih našla, so bili absolutno predragi za moj takratni budžet. In na tretji strani, če je bil izdelek, ki je bil res lep, pa cenovno dostopen, je po vsej verjetnosti bil neudoben za na oder. In ti ne moreš iti na oder in peti 2 uri, da te, ne vem, nek korzet stiska in ti ne moreš niti vdihniti. In na ta način sem si začela izdelovati stvari sama. Najprej manjše stvari, potem pa vedno več. In kar naenkrat se je našla prva oseba, ki je rekla, joj, meni je pa to všeč, a narediš še meni. Potem se je našla druga oseba, joj, jaz bi pa to, ampak bi tako pa tako barvo. In to je potem šlo samo od sebe nekako od ust do ust. In sem 1 leto kar delala samo doma zase in za kakega prijatelja, prijateljico, če si je kdo zaželel. In je bilo zelo spontano, zelo naravno, eno z drugim, brez nekega plana, jaz bom zdaj iz tega biznis naredila, jaz bom od tega živela, jaz bom od tega služila denar, bom imela za položnice. Ni bilo tega vzgiba v zadnji. In se mi zdi, da ravno zato, ker nisem bila obremenjena z nekim finančnim uspehom, da je zato lahko nastala taka kolekcija drugačnih stvari, ker če si obremenjen s tem, koliko moraš prodati, da preživiš, boš prej ali slej začel delati to, kar se prodaja. Torej, enostavne izdelke, tiste, ki so hitro lahko narejeni, manj komplicirani. Jaz pa nekako nikoli nisem na to pristajala. Sem imela pa srečo, no, da sem skromen človek in za svoje preživetje jaz ne rabim prav veliko. Jaz ne hodim na vikend izlete v Milano na neke drage večerice in seveda, če tega v življenju ne potrebuješ, potem je lažje štartati. V glavi svoboden od denarja, bom rekla, ne. Jaz sem imela takrat, ko sem štartala recimo svoj vrt, sem si pridelovala večino hrane sama, to pomeni, že tukaj sem privarčevala in nekako nisem imela te potrebe, zdaj pa rabim ne vem kakšno finančno injekcijo, da jaz lahko to speljem in štartam in ne vem kako reklamo naredim, ker je šlo spontano od ust do ust. In toliko denarja, kot sem zaslužila, sem potem tudi vedno in vsak mesec vlagala v boljše orodje, v nove materiale. In mislim, da je to tisti ključ, ki te pripelje do tega, da si drugačen. In to, da si ti finančno toliko uspešen, da lahko od tega preživiš, se mi zdi samo posledica vsega tega. Ker to, da si ti dober, je samo neko izhodišče.
potem je pa res na tebi, v katero smer greš, ne? In kaj želiš doseči. Lahko bi jaz danes tudi, ne vem, odprla štand s hot-dogi, pa bi bil finančni ustroj popolnoma drugačen in tudi filozofija prodaje drugačna. Ja. Vsak posel ima specifike, neke svoje specifike in tako ima specifike tudi televizija. In ker tudi mi kdaj potrebujemo kakšno finančno injekcijo. Imamo zdaj oglase? Tako je zdaj čas za oglase. Ostanite z nami in seveda se gledamo. Dobrodošli nazaj, zopet z nami. Tukaj le sem v butiku Evil Eve, v moji rubriki, ravno kar sem jo poimenoval, pri odprtih vratih. Ker drugače so zaprta. No, za stranke in goste vedno odprta, če hočejo kakšen unikaten izdelek iz usnja. Kaj ne, Eva? Ne, naj te popravim. To je v bistvu, ta vrata so vedno zaprta. Ravno obratno je. Jaz sem namreč, ko sem odprla, sem vrata zaklenila in dala na vrata zvonec in tu je en od redkih butikov v Ljubljani, kjer moraš pozvoniti, da vstopiš. Se pravi, zelo intimen butik, lahko temu rečemo. Tako da res noben stranke ne moti, da se lahko 100% posvetiš eni stranki in njihovim osebnim željam glede tega, kar naročajo pri tebi. In pri tebi naročajo zelo različni in slikoviti ljudje, ne, si delala že za rock legende, ne, za Guns N' Roses si delala pasove, delala si pa pasove tudi za avsenike. Ja, res je, to je taka diametralno nasprotje. Ja, totalno, yin in yang. Ja, in to za Guns N' Roses nisem delala samo enkrat. Je res, da ko sem prvič za njih delala, se je pač malo bolj razvedelo, ampak potem sem od njih dobila še 2-krat naročilo, obakrat za po 3 kitarske pasove. In ja, dejansko, kot je ena taka legenda oziroma svetovno priznana avtoriteta na tem področju, drugič ali tretjič povabi k sodelovanju, takrat šele veš, da je bilo to. Ker prvič vedno lahko vsak reče, ja, pa je bil splet okoliščin, pa ne veš, ali mi je bilo zares všeč ali ne. Ampak ko pa drugič nekdo tak potrka na tvoja vrata, takrat pa veš, da si svoje delo res opravil z odliko. In približno pol leta za Guns N' Roses so potrkali potem tudi avseniki in moram priznati, da ko so pa oni potrkali, je pa mene skoraj kap. Ko sem odprla tale vrata, dober dan, jaz sem pa od avsenikov, mene je kap. Ampak potem smo se zelo, zelo hitro dogovorili in sem tudi zelo ponosna seveda na ta projekt z njimi, ker se mi zdi, da kot umetnik, če znaš pogledati v različne stile, v različne ljudi, da je to še ena posebna kvaliteta. Ogromno je namreč izvrstnih umetnikov, ki pa delajo samo v eno smer, ali pa samo v tisto svojo smer, ali pa samo tisto, kar je njim všeč. Se mi pa zdi, da prava širina se pa potem razkriva na ta način, ko se ti lahko prilagodiš, recimo tudi pri glasbi, nekdo, ki je dober glasbenik, tekstopisec ali pa recimo avtor glasbe, verjetno zna napisati pesem in v rock maniri, in v pop maniri, in tudi v zabavni maniri. Jaz sama na ta način razmišljam, da to je neka širina in neka dodatna kvaliteta, ki jo pač nima vsaka. In zaradi tega sem na to diametralno nasprotje tudi ponosna. Kako pa tega od Guns N' Roses sem enega že videl, ker je bil na velikih fotografijah, tudi v člankih s teboj se ponavadi vedno pokaže tale pas za kitaro, od Slasha, si Slashov enega naredila? Jaz sem poslala kar en zajeten paket takim, Je pa res, da za vse stvari priznam, da ne vem, kako so si jih razdelili. Za zapestnice, ki je bil asortiman 12 popolnoma različnih, ne vem točno, kdo ima katero. In včasih ujamem kje kakšno fotografijo, je pa res, da tako veliki bendi, to je cela mašinerija, fotografi, ki jih imajo, niso kar neki ljubiteljski fotografi. In tudi recimo priti do teh fotografij v primerni veliki resoluciji, je problem, ker jaz sem samo ena od številnih, rekla, 1000 ljudi, ki
dela ali pa je povezan na nek način z bendom. In tudi ne zdi se mi primerno, da bi, ne vem, vsake 2 tedna težila enemu fotografu, a lahko to fotografijo prosim, ker jo rabim za, ne vem, svoje privat promocijske namene, ne. Ampak do Avsenikov je pa verjetno lažje priti. Do Avsenikov je pa precej lažje priti, pa tudi moram reči, da vsi slovenski glasbeniki, ki so pri meni karkoli naročili, pa jih recimo prej nisem poznala, so me zelo, zelo presenetili, koliko so topli in prizemljeni in koliko srcem delajo. Ker recimo prav narodno-zabavna scena, ki pač ni tip glasbe, ki bi jo jaz zasebno poslušala in seveda posledično tudi nisem poznala teh ljudi, so me zelo, zelo pozitivno presenetili. To, ne vem, ljudje z veliko začetnico, nasmejani, dobrodušni, pošteni, kar se dogovoriš, drži, in včasih si prav presenečen. In če ne bi tega ustvarjala, verjetno ne bi nikoli prišla v stik, recimo, s tovrstnim. Jih spoznala. Tako. Spravo, to je vedno lepo videti, ko te ljudje presenečajo, pa tudi malo nam povrne upanje na ta boljši svet. Da sej smo obkroženi z dobrimi ljudmi, ki dobro delajo in zato se trudimo delati naprej. Ker včasih se mi zdi, da kar sodimo po nekem izdelku, naprimer nekdo naredi neko pesem, če tebi po okusu ni všeč, avtomatično rečemo pa v bistvu to ni res, ne, to je samo njegov izdelek. To je podobno, kot če jaz rečem, tvoj kolega dela pa v banki, jaz pa bank ne maram, brez veze, ne rabim ga spoznati. Prehitro posplošujemo, no, se mi zdi, ljudje in ravno take stranke, kot so bili recimo, ne vem, Avseniki ali pa Perpetuum Jazzile, ali pa Katrinas recimo, so mi dali en širši vpogled v stvari. Ti da potem ta, kako bi rekel, odobravanje od strank in ljudi, da so produkti dobri, da jim je to všeč, kar osebno za njih ustvariš, ti da potem še nov zagon. Da bi še več še delala, se posvetiš takrat kakšnemu projektu, ki je samo za tvojo strast, morda in si rekla, tega pa mogoče sploh nikoli ne prodala, to je pa sam zame. Ne, ker delam vsak izdelek, kot da je zame. Zato pa so tudi tako dobri izdelki, a ne? Jaz mislim, da ker recimo, spet če se vrnem k Avsenikom, tudi ko sem delala za Avsenike, sem si predstavljala, kaj bi jaz, če bi jaz bila pri Avsenikih želela. To je zelo tako, ne? Kakor mi v gledališču ali pa za film, ko se moraš preleviti v kakšno vlogo in začeti razmišljati, kot ta oseba, poosebiti se je kdaj treba. In takrat lahko potem res rokodelec naredi za stranko nekaj res njemu na kožo pisanega. Odlično si to povedal in ne bi mogel boljše ubesediti to, kar jaz razmišljam, pa mogoče ne znam niti ubesediti včasih zaradi tega, ker včasih tudi mene preseneti, od kje neka ideja, zakaj nekaj tako, marsikdaj me tudi kdo vpraša, od kje pa dobivaš ideje in vedno sam rečem življenja. Ne vem. In zdaj, ko si ti povedal, preleviš se v lik, dejansko, če se preleviš v lik, pride iz tebe tisto, kar mora priti iz tebe. Tako je. In kaj lahko zdaj vse pri tebi imamo zdajle za na konec, da še malo poveva, kaj vse. Imava pasove, ogrlice, zadnje čase, tako leto, dve, tudi obutev, ali kako, ali že skozi obutev. Obutev je že ves čas moja strast. Moram pa reči, da imam ogromno žensk. Lahko stegneš malo tako nogice bližje, pa pokažeš. Evo, to je po 3 letih že stari, ampak to je to, ker pa zgledajo kot novi. Ene in ne rabiš več. Rada pomagam tudi ženskam, ogromno jih ima težave s stopali in jim prilagodim čevelj, trakove, karkoli je že treba. Redko kdo se rodi pravilen in popoln in seveda pri stopalu, ko hodimo, se razne nepravilnosti seveda zelo poznajo in to pa najrajši naredim. Ko nekomu polepšaš dan na ta način, da reče, zdaj pa lahko hodim, zdaj me pa ne tišči, zdaj pa ne žuli, zdaj pa v redu. Vedno mi to da neko dodano vrednost, ko je vpleteno zdravje. Mogoče zato, ker so vsi ostali v moji družini v zdravstvu. In sem nekako že celo življenje prežeta s tem duhom medicinskim in se mi pol fajn zdi, če še svoj lonček pristavim pa rečem, zdaj pa tega več tam ne boli.
Tako ne, do boljše kvalitete življenja z Evil Eve proizvodi in izdelki. Ja, jaz bi samo še to rekla, to ni samo afnarija, to je duša. Ja, meni se zdi, da ko človek da nekaj sebe v to, kar dela, ne, nekaj svoje duše, potem iz tega res nekaj rata ponavadi. Ne. Če človek ne počne tega, kar počne s srcem, potem je bolje, če ne počne. Res je, in jaz si res želim, da bi čim več ljudi našlo to, kar radi počnejo, ker marsikdo si želi nekaj početi, pa ne more. In ja, če imaš možnost početi to, kar te osrečuje, je to izjemnega pomena za kvaliteto življenja. In jaz sem zadovoljna, upam, da bo še naprej tako. Moramo potrkati? Ne, potrkam na les. Ne, dajmo potrkati na les. Jaz sem hvaležna, lahko bi se obrnila tudi drugače. Lahko ne bi nikoli bilo te trgovine in ja, to me tudi prizemljuje, da ti ne stopi v glavo, kadar dobiš kako tako zvezdniško naročilo, ne, pa se začneš po prsih trkati. Me kar vedno pol prizemlji, lej, kako fajn, da lahko delam to, kar mi je všeč. Zelo fajn je, da jaz ne gledam nikoli na uro, ura je 7, zaklepam, gremo domov, ne da se mi več. Mene je treba vleči iz delavnice in vsem privoščim, da bi enkrat občutili ta občutek, ko se ti ne mudi službe domov. To je pa lepa misel, ne. Dajmo vsi probati občutek, enkrat ta občutek, ko se nam iz službe ne mudi, v bistvu iz dela, ki ga dejansko ljubimo, ne. Da se nam ne bo mudilo. Eva, dajva zdajle za na konec še gledalce povabiti v tvoj atelje, kako te lahko kontaktirajo, kako lahko pridejo do tvojih nasvetov, do tvojih izdelkov. Kako se naroči človek, da mu potem svetuješ in izdelaš ta kos, kakršen si ga želi, da mu polepša njegov vsak dan. Butik se nahaja na Židovski ulici 3 v centru Ljubljane. Sicer pa lahko tudi preko socialnih medijev odtipkate Evil Eve. Na Facebook, na Instagram. Facebook, Instagram ali pa spletna stran evileveshop.com. Skratka, brez težav me kontaktirate, se naročite. In ste pripravljeni na prijetno doživetje. In mogoče bom rekla ja, mogoče bom rekla ne, ampak kos, ki ga boste pa dobili, bo pa zagotovo top. Eva, hvala za tvoj čas, vedno rad se vračam v tale tvoj atelje, ker potem vedno tudi jaz začnem razmišljati, ali je čas že za kakšen nov pas tudi zame. Pa veš ti, da pri pasovih delam jaz luknje samo v eno smer. Če shujšaš, ti naredim 2 dodatni luknji. Če se zrediš, ti ne naredim 2 dodatnih lukenj, ampak ti rečem shujšaj. Ja, pa sej veš, da sem veliko shujšal. Že zdaj se mi zdi, da rabim počasi še kakšno luknjo. No. Potem pa najbolj, da tole zaključiva in greva kar za strojček in ti narediva dodatne luknje. No, pa pejmo nove luknje v pas narediti. Eva, hvala za tvoj čas. Dragi gledalci, vi se pa tudi lepo imejte in se gledamo. Čau!